Čakaj, smo v bistvu nam bili res tako blizu do zadnje četrtine, ko smo res kontrolirali srečanje, potem pa nekaj nespametnih naših potez, veliko zgrešenih metov, oni pa so ravno sploh na ključnih trenutkih zadevali te mete, nekaj bilo se zelo težkih poviranih in potem pa so sodniki odrešitev, ki jih je nazaj vrlo v igro in tako je to potovala našim poradom. Prvi polčas praktično ni nikogar navdušil s igro. Igrali so tako slabo kot CSKA, polno je bilo tehničnih napak po igri. Ja, res je, posrednica dobro obrambe na obeh treneh, ampak enostavno se obeni razigral niti na njihovi, niti na naši strani ogromno napak, ker igra nikakor ni stekla. Ne njim, ne nam, to se nekako spremenilo v drugim polčasu, da smo bolj začeli si devati. Mi si prigali to večjo prednost, 250 točk, ampak na nas igralec nam je nič telo zdržati in to se vidi v bistvu njihova kvaliteta in izkušenost. Pa vseeno, v tretji četrtini ste jih prekašali za 15 točk svoje nasprotnike, potem pa se je v zadnji četrtini razigral Langdon, za njim še Holden. Ja, res je, mislim, da smo dobili drugi v tretji četrtini. Šest točk in to je v bistvu prineslo to razliko desetih točk. Zadnji trčina pa ve se, kdo so pri njih njihovi ključni igralci najbolj izkušeni in te so prevzemali odgovornost svoje roke in na koncu odločili. V podaljšku pa je posila zbrana, zmanjkalo pa vam je tudi moči. Ja, mogoče res, ampak verjeli smo lahko tudi to tekmo, da bomo kljub temu, da smo že praktično imeli dobljen tekmo po jednom delu, ampak se nekako ni. Tisto tvoj kakero nas je dokončno bilo.